Pravkar bomo po angleško rekli unboxing ali odpiranje embalaže 4K kamere, kopije GoPro. Dejansko je po recenzijah zelo dobro ocenjena kopija. Vredno se giblje nekaj od dobrih 70 pa tja do nekaj čez 90 evrov, odvisno od dobavitelja. V sami embalaži najdemo kamero v nepropustnem ohišju z nastavkom za kolesa in podobno. Baterija, se pravi zraven je pa še brezžični upravljalec za začetek in zaključek snemanja, lahko tudi pauziramo vmes. To je drugi nastavek, ki je tudi zraven. Kar nekaj je teh nastavkov, ki se prilegajo na razne elemente in nam pomagajo, se pravi olajšajo snemanje, zajemanje naših najlepših ali pa adrenalinskih dogodkov. Kot smo videli, skoraj ni kaj povprašati. Za to ceno je res kamerca idealna. Da vidimo še delovanje, mogoče je baterija celo napolnjena in vsebuje kakšen amperček, miliamperček za uporabo. Toliko, da vidimo še kakšna je približna rezolucija na hitro. Res da prek snemanja s telefonom, prek displeja in zajemov slike to traja. Ne bomo se eno poizkusili. Lahko nam celo uspe. Welcome. Kot bi kupil neko, ne vem. Se pravi, poizkusimo zajeti. Bomo slikali gor proti našim fotografijam. Slika je kar lepa in ne vem, ne morem reči ostra, sedaj težko vidim. Zajem. Prek displeja, kot sem rekel, zelo težje prikažem, kaj se dejansko dogaja. Tudi baterija je prazna in nas obvešča, da se bo kamera čez 10 sekund ugasnila. To bi bilo tudi vse. Se pravi, interesenti, javite se.